veste, zadnjič sem slučajno spoznala mladega gospoda, ki je naredil selfi s policajem. Zmerjate jih z lenuhi, zajedavci, ker je nedostojno. Ta isti mladi mož ima doma družino, dva majhna otroka in vstaja 4:15 vsak dan in me je prosil, da vam to povem. Da zvečer, ko pride domov ob 7, nima moči, da bi svojega otroka dvignil v naročje. In nedostojno je tako žaliti državljane in davkoplačevalce. Na cesto je šel kolesariti zato, ker si želi, da bi njegovi otroci živeli v Sloveniji in da bodo lahko ponosni na njo. Policaj, ki je odreagiral pravilno in ga je pridržal, ko ga je zaneslo, je tarča vaših napadov. Ta isti policaj je med svojimi kolegi izjemno cenjen, tudi sam je riskiral svoje lastno življenje, ko je reševal 8-letno punčko. In na take se nedostojno spravljate.